Filmska pripoved je preplet intervjujev in igranih prizorov. O Grozdetu v filmu govorijo strokovnjaki, zgodovinari ter običajni ljudje, ki so prišli v stik z njim ali njegovo zgodbo. Film si je z zanimanjem ogledala tudi njegova najmlajša polsestra. Ja, lepo, lepo, resničen. Kakor sem brala tudi takole knjige, pa mama pripovedovala tudi, kako pa tetka, ne? Da je res resničen, tako kakor je bilo prikazan. Naslov filma je vzet iz Grozdetove poezije, v kateri najdemo del verza Srce se ne boji. Scenarij sta napisala Rok Andres in Matjaž Feguš, režiral pa ga je David Sipoš. Vsega skupaj smo našteli skoraj da 100 ljudi, ki je na nek način pripomoglo, da je ta film nastal. Film vsebuje 500 kadrov, torej 500 posnetkov, a ne, od tega seveda smo imeli še veliko, veliko več posnetega. Ja, presenetljivo te prevzame in se mi zdi, da je to res en tak umetniški dosežek. Vlogo Alojzija Grozdeta so odigrali trije igralci v različnih obdobjih življenja. V srednješolskih letih ga je uprizoril Aleks Centa, za katerega je bila to prva filmska izkušnja. Ja, to je bil en čudovit človek, vročekrven, ampak hkrati zelo miren v Bogu, potrpežljiv, samozavesten, oddan. Alojzij Grozde je bil leta 2010 na Evharističnem kongresu v Celju razglašen za blaženega, potekajo pa tudi prizadevanja, da bi ga razglasili za svetnika.